Živjo, moje ime je Sandra in sem članica ženskega košarkarskega kluba v Domžalah. Moja pričakovanja v začetku sezone so realna. Klub je po sezoni premora uspešno sestavil člansko ekipo. Tudi sama se vračam po premoru, kjer bom s svojim znanjem in izkušnjami skušala ekipi pomagati do uspešnih rezultatov. Smo dokaj mlada ekipa, ki je željna delati, se dokazovati, vse skupaj bomo pa morali pokazati na samem parketu. Potrebno bo še veliko dela, truda, treningov, da bomo tam, kjer želimo biti. Vsem ekipam v ligi želim uspešno sezono in pa seveda brez poškodb.